Z superpokalom se je sezona tudi tekmovalno uradno začela, še malo in začeli boste z Euroligo. Z kakšnimi pričakovanji, z kakšnimi občutki boste krenili v boje z najbolj zvenečimi evropskimi imeni? Pa lahko rečem, da bomo šli za vsako tekmo z željo po zmagi. Vsako tekmo se bomo pripravljali maksimalno na nasprotnika, veliko bomo pa delali na sebi, kajti ta ekipa potrebuje veliko trdega dela, veliko tolerance in potrpljenja in čakanja, da posamezniki oziroma ekipa tudi sama dozori. Ja, jaz se zelo veselim tega tekmovanja. Že lansko sezono sem občutil, kakšen nivo tekmovanja je to. Je res, vrhunski igralci nastopajo v Euroligi, tako da res za vsakega igralca je sanja, da enkrat zaigra v Euroligi. Vsak, ki je nekoč, ki hoče, ki trenira košarko, je zato, da enkrat na tem nivoju igra, tako da se že veselimo, jaz in moji soigralci, ko me čakamo, da se prične Euroliga 12. oktobra. Nasprotniki so zelo zveneči, imate kaj, recimo, strahu spoštovanja pred njimi? Strah od spoštovanja ne vem, sigurno je pa prisotna še večja motivacija. Če igraš pred takimi velikani, nekako tudi ti iščeš neko priložnost, da bi enkrat zaigral tam, tako da to so idealne tekme, da se pokažeš in da odigraš eno super tekme, tako da, ampak pomembno je, da nekako v prvi vrsti moraš gledati na uspeh ekipe. Če ti pomagaš ekipi, je to tudi dobro zate. Res je, da je to moja prva sezona za tekmovanje Eurolige. Ne? Vsako tek bom dal maksimum in ne bom videl, kaj sem naredil. Imeli ste nekaj težav z hrbtom, kako je zdaj? Ja, res je, da sem imel težave z hrbtom. Nisem treniral en teden. Zdaj se po škodi vračam. Samo z ekipo in na soboto bom igral in bom ekipo. Trenirali smo dober, pač imel gre nekega prikusa zaradi tega, ker smo zgubili proti Krke, ampak nič ne de. Mi gremo naprej. V Euroligi je močno tekmovanje, dobre ekipe so, kjerkoli klubom bi prišli, bi imeli močne tekme, to so klubi, ki imajo večje budžete, kot mi, tudi individualno boljše igralce, tako da mi se moramo nekako, kot ena ekipa moramo stopati skup, biti boljša ekipa od njih in igrati sam timsko, igrati obrambo in napad. I expect the team to just get better every game and to really compete. We never want to be out of a game. We always want to have a chance in the fourth quarter to win the game. Razmišljate mogoče o kakšni uvrstitvi med 16 najboljših ali je o tem še preprosto prehitro govoriti? A mislim, da mladi ekipi ni potrebno postavljati nikakršnih bremen. Se pravi, cilje vedno treba postaviti realne in ki so dosegljive. In mislim, da je paliti javnost in z nekimi obljubami, zato da se na prvi tekmi napolne dvorana in potem bo prazna dvorana, ker bodo razočarani, je mislim, da je nesmisel. Tako da potrebno biti realen, potrebno je povedati pošteno, kaj imamo. Potrebno je pokazati energijo, borbenost, talent in to je tisto, kar je pomembno, kar se tiče Eurolige. Zdaj vidimo že tule, da se igralci dobro razumete, se šalite med sabo. Je tako tudi na treningih v slačilnici? Ja, ko se trenira, se trenira. Takrat je pač treba zavihati rokave, delati resno, ampak zato, ker smo mlada ekipa, imamo veliko energije, tudi po treningu je veliko šale, veliko smeha in to mora biti tudi v ekipi. In jaz sem mislil, da je tako in sam to mora biti del ekipe in tudi tako lahko pač pridemo do boljšega rezultata. Ljubljana is a really nice city. It's a great city. I like being here. It's really easy to get along. You know, people are very nice. The team is good. The coach Sasso is a good coach. He understands basketball very well. The teammates, they're young, but they're all extremely talented. They're good kids. They're all good people.